Jaz sem dobila v roke dobesedno en tak ki in polšter in ti pač tolčeš tam in res skušaš vso to jezo izraziti na zdrav, v bistvu na nek varen način. Maša Golob je priznana slovenska violinistka, ki jo violino spremlja že od 5. leta starosti. Prepoznamo jo potem, da igra električno violino in da igra tudi popularno glasbo. Zdaj, večina se nas je spomni iz šova Slovenija ima talent, v Malinci pa smo jo pobliže spoznali marca 2022, ko je na dogodku Blansiranju Seroma nas razvajala s čarobnim igranjem violine. Danes ob Malincinem čveku ob mači pa se bo pogovarjala o njeni karieri in vseh izzivih, ki jih je srečala na poti. Maša, pozdravljena. Živjo, Nastja. Pa prej greva na vprašanje. Me zanima, kako se začel dan, današnji dan tvoj? Ura je še dopoldne, teda še zgodnja. In kaj te še čaka danes? Ja, danes je začelo v bistvu super, ne? Ker sem v tvoji družbi. Veš, kak je, moj vsak dan je v bistvu drugačen in danes konkretno sem se vstala, uredila, prišla sem, ene par težav imam trenutno s hrbtom, tako da so tudi vaje za hrbet bile prisotne. Aha, ok, super. Drugače pa danes, kaj me še čaka, ja, učim še. Mislim, da potem pa, ja, danes ni nobenih takih hujših sestankov, ampak kaki maili še za odgovoriti in klici. Torej, bo delovni petek. Tako, okay. Kateri napitek si najraje privoščiš, če greš na čvek s prijateljico? Torej, najraje si privoščim kavo. Razlog za to je, da si pač ponovadi sama predvsem delam doma čaje, zelene čaje, črne čaje, zato sem že kar specialist. Medtem, ko kave si pa še zmeri ne znam čisto pripraviti. Tako da, če grem res na čvek, grem na kavo. Greš na kavo, zdravo. Okay. Pa mi povej, kako si začela tvoja ljubezen do glasbe? Moja ljubezen do glasbe se je začela v bistvu verjetno že prej kot pri 5. letu, ampak pri 5. letu se je pa tudi uradno začela, okay. Ker sem dobila priložnost, da sem začela igrati violino. Po moje sem res imela neverjetno srečo, ker se je profesorici v tistem trenutku ravno sprostilo mesto. Večina jih začne mogoče s kakim drugim inštrumentom, flavto, to kljunasto flavto seveda, ne. In se mi zdi, da nekako mi je bilo usojeno, no, da zelo zgodaj začnem in tudi od samega začetka ni bilo sploh vprašanje, kaj bi želela igrati. Moj prvi in edini odgovor je bil vedno violina. Res? Ko so me starši vprašali, ja. Pa so tudi starši glasbeniki, odkot izvira ta ljubezen? Ja, mami je učiteljica glasbe, tako da moram priznati, da violina je bila pri nas doma, ampak je bila od očeta v resnici, ker je tudi on je predvsem zaljubljen v glasbo in še posebej v violino. To je bila ba in tudi ena njegova skrita želja, da bi jo kdaj igral in evo me. Evo te, danes je to v bistvu tvoj poklic, tvoja služba, tako. Ne? Kako pa biti glasbenik v Sloveniji? Zdaj, biti glasbenik v Sloveniji, jaz moram priznati, da sploh klasični glasbenik je kar precej težko, ker je žal Slovenija majhna in je nemogoče praktično, mislim, seveda je možno uspeti, ampak so manjše možnosti. Tako da jaz moram reči, da ko sem se še ukvarjala s klasično glasbo, sem nekako videla, da to ni čisto moja pot. Potem me je itak pot zanesla v Berlin, kjer sem nekako, kjer sem ugotovila, da je dejansko ta naša majhnost težava. Tam je bilo veliko več možnosti, tako omejujoče v bistvu. Tam je bilo zelo veliko možnosti, tam sem praktično z eno audicijo uspela prideti v kar 5 orkestrov, v roku, ne vem, 2 mesecev, ne? Tako da ti to veliko pove, no. Torej, se da preživeti z glasbo v Sloveniji? Ja, dejansko se da, za kar sem zelo hvaležna, ampak je res, da sem v bistvu mogoče jaz prinesla neko svežino, neki nov gas, to električno violino. Da, si spod začela električno, kako si prešaltala? Ja, to je zanimiva, dobra zgodba. Jaz sem živela 2 leti v Berlinu, kjer sem študirala muzikologijo. Okay. In tudi preden sem šla v Berlin, sem praktično pustila violino doma. Takrat sva se mi dve razšle. Skregale. V glavnem, takrat sem jaz nekako videla, da je mogoče moja prehodnost ni v violini, sploh, ker je bilo res je bil težak ta klasičen svet. In se mi zdi, da mogoče me je življenje pač peljalo na to pot, čeprav še takrat tega nisem vedela. Po v bistvu prihodu iz Berlina, ki je tudi bil malo
ne bom rekla traumatičen, ampak v tistem trenutku se mi je zdel ful grozno, da moram priti nazaj v Slovenijo. Takrat sem nekak iskala, kak bi še zmeri ostala v stiku z violino, ker v Berlin mi je dal predvsem to, bil je velik in lahko sem dejansko ponovno začela ustvarjati. Vsakič, ko sem naredila korak naprej, so me ljudje še bolj spodbudili, so se res prav čudeži so se dogajali na vsakodnevni ravni in se mi zdi, da enostavno pač to, da sem jaz takrat bila v Berlinu, je naredil celo mojo kariero, je bil ta ključni trenutek. In ko sem enkrat prišla domov, sem bila čist razočarana in obupana, kaj bom zdaj, ja zdaj bom spet nehala igrati violino in bom ne vem kaj naprej počela. In to je bil res en nor trenutek, ker jaz sem pa takrat ful meditirala, pač res bila zelo, zelo pozitivno naravnana. No? Okay. In sem bila na morju, nihče še ni vedel, razen mogoče dveh mojih najboljših prijateljic, da sem prišla domov v Slovenijo. In jaz sem šla takoj z mami na Hrvaško obalo, pač, da sem se malo umaknila, da sem malo predelala vse, kar se mi je zgodilo in se pač odločila, kako dalje. In jaz se spomnim, jaz tečem od tam iz našega tega na Cresu, iz enega dela na drugega in mene kliče en moj bivši sošolec iz muzikologije in me vpraša, Maša, a ti si doma? Pa jaz tak, ja sem, ne? A ti znaš igrati električno violino? Pa jaz tak, ne, ampak fake it till you make it, to so me naučili v Berlinu. In sem rekla, okej, ne, bom poskusila. Okej. Ja, pa bi res ti, jaz imam en špil za te. In jaz tako se hecaš, z veseljem, jaz sem ta. In res ta špil se začne dogajati, jaz nisem imela pojma, kje si bom sposodila to električno violino. Prišla sem domov, na nič evrov sem imela v žepu, no. In mi je takrat oče v bistvu pomagal, je rekel, lej, če, ne vem, imam dober občutek, jaz ti kupim violino in če bodo ti koncerti zalaufali nekako naprej, mi boš že takrat vrnila. In koliko časa je bilo to nazaj? Ma to je bilo zdaj 6 let. Ja, 6 let nazaj in to je bil moj prvi koncert, v bistvu sem improvizirala z DJ-jem takrat v solistu. Aha, okay. In je bilo ful tak lep coming back, no, v Slovenijo. No, super. Pa je ful velika razlika v igranju med navadno pa električno violino. Je, mičken je, ni zdaj zelo velika, ampak je definitivno. To je tako, da bi primerjala klasično kitaro pa električno kitaro. Konkretno tu je mogoče tak, da je razmerja, intonacija je mogoče mičken drugačna, ker so razmerja pač, kako se prime na violini, je mogoče mičken drugačen pri klasični pa pri električni. Ampak pa seveda v samem zvoku, ne? Ja. Torej pač zdaj ostajaš pri električni violini, to je to. Ja, zdaj jaz mislim, da je to dejansko, no, neko moje poslanstvo. No, super, ali da si našla tisto, ja, ne? Ja. Pa me zanima, a biti težje violinist ali kot nek klasični glasbenik oziroma vokalist v Sloveniji? Se mi zdi, da pač, če dobro poješ, se mi zdi, da lažje, no, vsaj tak je moj občutek, ko pa da si nek dober v nekmu inštrumentu. Kako pa tvoje mnenje, oziroma kako občutiš? Ja, a veš, da v bistvu, jaz občutim oboje, da je lažje in da ni lažje. Zdaj zakaj? Lažje je mogoče zato, ker takrat, ko sem jaz 6 let nazaj začela, še ni bilo konkurence. Jaz sem prva, jaz sem bila dejansko prva na področju električne violine. Seveda so pred mano ljudje, tudi v Sloveniji, pač razno razni, igrali električno violino, ampak, da bi pa nekdo prav kariero delil samo na tem, samo pač ja, z električno violino pa nisem slišala, no, do takrat. In je bilo meni tudi zelo zanimivo, ko sem začela, so me vsi najprej primerjali, to je pa Vanessa May. Ja. In ja, pač nekako smo vedeli, da to obstaja že leta nazaj, ampak nihče pa ni očitno začutil, da bi lahko iz tega nekaj naredil, ja. Tako da ja, po tej plati sigurno je, ker se mi zdi, da zdaj, v času, ko sem bila jaz tudi na Slovenija ima talent, da je mogoče več violinistk ali violinistov se opogumilo, si kupili električno violino in mogoče zaštartali tudi na tej poti. Predtem pa moram priznati, da nisem slišala za veliko električnih violinistov, kar je bila sigurno prednost. Po drugi strani je pa tako si rekla, pevc ali pa artist konc koncev, ne vem, gibalec, bo zmeri, naprimer, s Tjašo Dobravec sem veliko sodelovala in ona je meni osupljiva, ne? Ona je res top. In
ne hote, a veš, še vedno nekdo tak v ospredju, ker jaz sem zmeraj neka podlaga. Tako da se mi zdi, da v tem smislu pa mogoče, ja, je težje na nek način, ne? Ker pevc bo zmeraj imel tudi glavno melodijo, veliko sodelujem s pevkami, veliko dobrih prijateljc imam iz teh vod. In ja, ne vem, no. Tako ampak, vsaka stvar, imam prednosti pa slabosti, točno ne? To, ja, točno to. Pa zdaj, ko si želih omenja, Slovenija ima talent, kaj ti je prineslo udeležbo v tem šovu? Ja, jaz moram reči, da jaz sem že 4 leta bila prej aktivna na tem področju, se trudila, dobivala vedno večje mogoče koncerte, ampak se mi zdi, da neke prepoznavnosti pa še zmeri nisem dobila. In moram priznati, da tudi to, da sem šla na Slovenija ima talent, to bila moja največja dobljena bitka, ker mene je bilo tega strah tako, da sem mislila, da res, jaz sem rabila, tudi pred tistim sem se res ene parkrat usedla, bom res to naredila, ker res imam eno tako težavo, ki jo zelo uspešno zdaj odpravljam, da imam, veš, skozi me je strah, kaj bo nekdo rekel, preveč želim ugajati, preveč in s tem sem se ful soočala. No? V preteklosti zdaj moram reči, da mi kar dobro gre, ker sem že nekaj časa na poti telesno orientirane psihoterapije. Ampak tudi s tem, a veš, dejstvo je, da nikoli ne boš vsem všeč. Itak, ja. Ne moreš. Ne. Sam sprijazniti se moramo s tem, a ne? Točno to. In ena opcija je pač, da zaradi tega ne greš po svoji poti san, druga pa je pač, da to sprejmeš in da, a veš, daš fokus na tiste, ki pa si jim všeč. Itak, ja. Se vedno je tako, ne. Še posebej, ne vem, če si malo bolj izpostavljena v javnosti, zna bi to še toliko pač večji izziv oziroma pritiska, ne. Tako. Ja, se tako. Mislim, da se to tako večina ljudi sooča, ki je medijsko izpostavljenih. Absolutno. S tem, no. Ja, ja. Bomo še rekla, ki na to tevo. Super. Zdaj pa, če se šlo ti mama, ti si rekla, da v bistvu se preživljaš s tema, ne? To je praktično potem tvoja služba. Pa me zanima, to je drugačna služba od nekih klasičnih služb, ki jih poznamo, pa me zanima, kako poteka tvoj delovni dan? Ja, absolutno, ja, to je, vsak dan je drugačen. Zdaj ful težko rečem, ker jaz še učenke v bistvu iz tedna v teden prestavljam, glede na to, kako se moji koncerti gibljajo. Še zmeri pač moja primarna dejavnost in dejansko moram priznati, da pred korono edina stvar, s katero sem jaz v bistvu služila, so bili dogodki. Jaz sem praktično in vsakeč, ko to komu povem, se mu zdi ful zastrašujoče, ker tudi je, ker ti ne veš, včasih en mesec naprej, ali bo dober mesec, ali bo slab mesec. In to zahteva zelo eno veliko mero samozaupanja in tudi zaupanja tako v bistvu, da verjameš, da res, da bo. Da bo, da se ti bo vedno pač tak pokrilo, da, a veš, da te nekdo vodi in da je vse okej. Okay. In zdaj recimo en moj, na primer, dan, lahko poteka, če imam zvečer koncert, imam vedno neke rituale zjutri, da se malo nacentriram sama, potem sigurno kaj potelovadim, potem se ogrejem pač s kakimi aletidami ali pač prsnimi vajami, pol pa vedno preigram cel repertoar skozi. To se enim ful hecam zdi, ampak jaz prav boljš se počutim, če grem svoj repertoar dejansko tik pred dogodkom že enkrat skozi, da sem mirna in pol pač ponavadi greš na tonsko vajo, na generalko, koncert, to je recimo, če imam koncert. Če ga pa nimam, seveda pač vadenje, nič kaj pretresljivo, yeah. Zanimivega, no, mogoče za nekoga, ampak skušam, moram priznati, da nimam neke res rutine in to me zelo velikrat tudi mogoče mičken mogoče je tudi to vodilo k temu, da sem prišla jaz do neke tesnobe in anksioznosti, ker res vsak dan je drugačen. Enkrat greš spat ob 2 zjutraj, drugič si pa bereš pa Robina Sharma in ob 5 ostajaš. Yeah. In, a veš, si okay. Čisto v nekem drugem moodu, no? Tak da. Zdaj, ko si rekla, si se spopadala s tesnobo, pa me zanima, kako je prišlo do tega in kako si se iz tega izkopala, kako si se tega lotila? V bistvu, ja, o tesnobi sem jaz nekaj že spregovorila, moram pa priznati, da mogoče nikoli nisem čist zares povedala, kak je bilo, ker tudi do tega trenutka se mi zdi, da prav letos se mi je nekako vse sestavilo, tudi kar se je za nazaj zgodilo in se dejansko po koliko 2 letih in pol telesno orientirane psihoterapije počutim res mirno. Okay. In ponovno, veš tak, da sem v stiku sama sabo. In
skratka, začel se je tak, da se je začela korona, meni se je najprej to super zdel, malo imamo časa, miru, točen to. Jaz živim v centru Ljubljane, jaz sem ptičke slišala skozi okno, to se zdaj ne zgodi. Skratka, je bil en tak lep moment miru, ampak pol se je pa to začelo vleči in seveda, tako sem prej povedala, jaz sem živela v bistvu samo dogodkov, samo od takih stvari in jaz sem čez noč praktično ostala brez službe. In najprej sem je zdel, ok, se bom in sem nekaj se trudila narediti, ampak ta tesnoba in ta, jaz mislim, da se je začelo tak, da v bistvu nisem več mogla ostati, ker nisem imela za kaj ostati. In spomnim se teh dnevov, ko sem v bistvu preležala v posli do 12. do poldan, ali pa še dlje, dokler nisem imela neke, ali ne vem, takrat tudi na kavo nismo smeli, ne? Tak da, pol mi je že pomagal, ko sem se s kom zmenila za kavo, ker sem se vsaj za to uspela ostati, prej pa ne. Prej sem pa prav gledala v zrak in se, mislim, v strop in bila čist tesnobna in nisem vedela, kaj se mi dogaja, ker jaz moram priznati, da je že od 14. leta delam na sebi. Jaz sem imela vedno grozno tremo pred koncerti. Tok treme, da včasih je pač to res eskaliral, no? Mislim, tudi lok se mi je toliko treso enkrat, da mi je skoraj iz roke padel na enem koncertu. Oh, shit. Potem si pa začela na tem delati, da si ta strah začela premagovati. Tako, v bistvu jaz sem takrat ful brala teh knjig. Ja. Jaz od nekdaj, odkar vem, jaz delam na sebi. Res, odkar vem zase, tak zares. Ne? Ja. In potem se pa v bistvu zgodilo, da že ene parkrat, da ne samo, da nisem mogla ostati, da je prišel trenutek, ko sem se ulegla na kavč, in sem vedela, da moram iti v trgovino in se nisem mogla ostati. Pa ni bilo veliko ljudi takrat v centru, ampak meni je bilo nerodno iti skozi vrata, da bi me kdorkoli videl, da sem toliko slabo, ker se mi je zdel, da mi na obrazu piše, da sem tesnobna, plus pač telo mi je nehalo funkcionirati. In to je bilo res grozno, pač to nikomor ne želim, da se mu zgodi. Po drugi strani pa se veš, vsaka stvar je lahko tudi blessing. Ja, na koncu za nekaj dobrega. Vsake točno to. In kako si pa to pol prepoznala, da je pa zdaj treba nekaj narediti? Mislim, koliko časa je trajala, veš, tega, ko se je začelo? Pa. To je trajalo sigurno kakaj pol leta, če ne tudi eno leto. In jaz sem, skozi sem si skušala sama pomagati, se pravim, jaz sem že nekdaj delala na sebi in pa sem brala knjige. In v bistvu, kako se je začel, ta prelomnica je bila, da sem enkrat ležala na kavču pol ure, in tako hlipala in imela toliko težko telo in se počutila, da bom umrla, da ne bom več mogla vdihnati. Da sem pol v bistvu domače poklicala, so pravilno reagirali, sem ugotovila, da sem pač doživela panični napad. In takrat pač sem dobila v bistvu en ultimat, da imam teden dni časa, ali si poiščem sama pomoč, ali mi jo bodo pa moji najbližji. Ful dobra reakcija, ne? Zelo dobra reakcija, ker je pa ful hecno. Jaz sem pač vedno bila za pomoč, ampak v desnem trenutku pa nisem mogla. In ful zanimivo pač ta trenutek. In sem rekla, ok, res prav je, dost je, pač ne moram se ne ostati za iti v trgovino, ker res projekt je bil in tudi prav spomnim se tisto, ko sem prvič šla k terapevtki, ko sem končno nekoga našla. Moram priznati, da meni je prav zarezoniral, ko sem slišala za to terapevtko in to je bil trenutek, ko sem se odločila, ok, k njej grem. Ampak kljub temu, tist prvi trenutek, ne vem, ko je bilo treba iti od točke A do točke B, z avtom si nisem upala, ker me je bilo strah, če bom lahko je parkirala. In res, to so bili taki strahovi, ne, kako se temu reče, pač nesmiselni strahovi. Ja. Popolnoma nesmiselni in ok, takrat sem pač rekla, lej, to sem se odločila, boš pa hodila. In prav spomnim se, kakšno stisko sem doživljala, pa bilo je 15 minut hoje, od točke A do točke B. Jaz sem imela tako tesnobo, da sem mogla prav vsak korak gledati za to, da sem prišla do tja, do nje. To je bilo grozno. In res, in ko sem enkrat stopila skozi tista vrata in ko sem ji samo začela govoriti, jaz sem šla že pol kile lažje nazaj, po uri in pol. Torej je bilo že prvi session je že bilo boljše. Ja, absolutno. Pri meni osebno. Ja, ja, ja. Okay, pri tebi. Veš kaj,
Čeprav mogoče, jaz mislim, da verjetno pri vsakemu na nek način, ker poanta je v tem koraku. Koraku, da narediš ti prvi korak, že v bistvu narediš pol, a ne? Točno to. Res, ker ko se ti enkrat, odločiš, je to to. In ko delaš ta korak po koraku, tako po vseh stvarih, začne se s prvim korakom, a veš? In tudi tukaj se je pač moral na ta način začeti. Pa še vedno hodiš k njej? Še zmeri. Koliko pogosto pa? Takrat sem enkrat na teden, tudi včasih, če je bilo res kriza, dvakrat na teden. Zdaj pa hodim enkrat na dva tedna ali pa celo enkrat na mesec. Torej v bistvu malo bolj po potrebi oziroma malo manj. Okay. Zato, ker se mi zdi, da itak še zmeri so ene stvari, ki jih zmeri znova odkrivaš v sebi. Tako veš, čebula. Ja, ja, ulupek po ulupek. Tako, ja, tako. Ja, no. Se ful dober. Kaj pa bi priporočala tistim, ki grejo skozi taka neko obdobje pa počutje, kot si ga imela ti takrat? Veš, mislim, ti imaš neko svojo izkušnjo, tep so v bistvu starši oziroma bližnji rekli, da zdaj pa moraš nekaj narediti. Kaj bi pa priporočala nekomu takemu, ko nekaj tak situaciji, kot si bila ti takrat, pa kaj lahko sam naredi, če nima mogoče ne takih bližnji, da bi ga na to opozorili oziroma? Lej, jaz mislim, da zelo smo si različni, to je dejstvo, in vsak ma nekaj, kar mu bo pomagal. Jaz verjamem, da karkoli naredi v smeri, ki se mu zdi, da mu bo pomagalo, je dobljena bitka. Zato, ker težava je v tem, da pač različno se soočamo, tako pravim, jaz recimo v tistem trenutku jaz sem rabila nek push, ker jaz se res nisem mogla ostati iz kavča za iti v trgovino, ne. In zdaj, kar sem pa tudi jaz delala in mi je ful pomagal in tudi mogoče je tudi bil en korak naprej, začela sem poslušati v bistvu na YouTube razno razne ali pa podcaste na to temo. In se spomnim, da je bila prav ta igralka, zdaj ne vem, kako je njej točno imel, ampak ta, ki je igrala v Game of Thrones, Sansa Stark. Ok, ja. Ona je bila, še to ne vem, kjer intervju sem našla, prav nekje pač prišel je do mene v pravem trenutku in se spomnim, da takrat sem glih imela en moment, ko sem se malo boljš počutila, ker imaš, veš, tudi trenutke in takrat je treba zagraviti, takrat se je treba prisiliti, da nekaj narediš. Jaz sem takrat poslušala ta podcast in ona pač razlaga o istih znakih, ki sem jih imela jaz, ampak identičnih. In o tem, koliko se je počutila grozen, koliko se je počutila debelo, grdo, razumeš nekdo, ki ga pa ti v bistvu dojemaš, čuduješ, kot, ja. Občuduješ ja. Tako, ja. Kot, a veš, ta pa res nima težave, ne? To si misliš o takih ljudih ponavadi, ampak ni res. In zato se je meni še toliko bolj pomembno zdelo, da sem jaz o tem spregovorila javno, da sem jaz to povedala. In če samo en človek to sliši in vidi, da vsi smo na koncu isti. Tudi če jaz gledam, da ne vem, hodim iz cone obdobja in si gradim kariero in se soočam s svojimi strahovi, identično se počutim kot nekdo, ki je mogoče še na začetku in se boji narediti ta prvi korak. Kaj pa za vse tiste, ki bi mogoče se odločili za psihoterapijo, ti si se pač za to odločila, kako najti neko pravo obliko zase? Kaj je tisto? A veš, ne? Ja. Kako si se ti to odločila? Kaj je tisto, ko pa ta pa bo? Zdaj, pri meni osebno, je bilo tak, da jaz sem zvedla takrat za ene 5 terapevtk in jaz sem pri tej vedela, da je to to. Meni so od psihoterapije do razno raznih, mogoče malo bolj energetskih tehnik, ampak jaz sem v teh energetskih vodah bila zelo prej in se mi zdi, da sem prav rabila zdaj tudi nek balance. Predvsem se mi pa zdi pomembno to. Jaz sem si izbrala telesno orientirano psihoterapijo, ker jaz absolutno verjamem v pogovor, ampak se mi zdi, da če um in telo nista v skladju, enostavno pač ne dosežeš istih rezultatov, ker um seveda se da natrenirati, ampak če tebi telo odreagira drugače, je treba nekako najdeti neko pot, kjer sta oba združena oziroma oba nekako naslavljaš ta problem in na telesu in v umu. Pa zgleda ta terapija. Ja, zelo zanimivo. Okay. V bistvu je pač podobno kot klasična psihoterapija, s tem, da le se bom to prav po domače povedla, ti vsako čustvo, ki ne, pač ki se izrazi, se izrazi ali navzven, ali pa pretep navznoter. Če se ti počutiš, da te je nekdo prizadel in tega ne skomuniciraš seveda na zdrav način, kjer pač si spoštljiv do sočloveka,
se bo to enostavno izrazilo znotri tebe in tak pride do bolezni, do razno raznih rakov tudi v najskrajnejši obliki. In tu recimo, pač sploh na začetku sem prišla na terapijo in jaz pač nisem mogla izražati jeze. Jaz sem dobila v roke dobesedno en tak ki ja. in polšter ja. in ti pač tolčeš tam in res skušaš in vso to jezo izraziti na zdrav, v bistvu na nek varen način. Na tem polštru in neverjetno, to tudi zgleda na ta način, da ti dobiš polštar pred sabo in se moraš oživeti, da je to oseba in ji moraš povedati nekaj, kar te boli, nekaj, kar, ne vem, je mogoče te prizadelo ali pa pač nekaj, kar se ti ni zdelo pravno. Prav, to ja. Je ja. Isto. Ampak kakorkoli, ne boš verjela, to je identično, kot da bi ti imel to osebo pred sabo. Ampak kaj se pa zgodi, ko ti to poveš, daš ti to ven in telo to sprocesira. Dobesedno gre skozi telo in ti praktično tudi mogoče včasih te pelje skozi neko posebno tehniko v občutja. Recimo, če imaš ti, jaz sem imela, tako kot sem rekla, zelo močno tesnobo, občutila sem jo tu. In pa sva šle midve v to mojo tesnobo noter. Itak pač vsi mislimo, joj ne, to bom pa umrl, če bom pogledal v to. Ampak nore stvari se zgodijo, ko ti dejansko začneš videti, kake oblike je, kake barve. Yeah. In toliko se povežeš s tem občutkom, da ti pa na koncu ponovadi nekaj sporoča, zelo pozitivnega, in ugotoviš, da je situacija, ki ti je bila prej najbolj možno negativna, v bistvu lahko popolnoma varna in zelo pozitivna zate. Da te telo na nek način varuje oziroma te, v bistvu te varuje v vsak pač nekaj drugega, prej nekako drugo sporočilo, ampak meni se je velikrat zgodil, da v bistvu sem sama sebe nekako s temi občutki zavarovala, da ne bi do, ne vem. Karkoli nekaj bilo, tako, ne? Tako. E pa vse te poti, pa vseh teh občutih, da bi šlo do tega, da se reka, zdaj pa ne bom več igrala. Ja, mislim, v tem trenutku ne, ampak to je bilo tik preden sem šla v Berlin. Okay. Jaz sem od 5. leta igrala violino, tako da to je meni bilo, ne bom rekla položeno zibelko, ampak res je bila moja srčna želja od nekdaj. In prišlo je, v bistvu prišel je trenutek, ko jaz nisem bila sprejeta na Akademijo za glasbo. Iz razno raznih razlogov. A veš to, ko celo življenje v bistvu nekaj delaš, in pa pride ta odločilen trenutek, ko vse, kar se ti kdaj tudi slabega mogoče zgodi, si rečeš ne, zaradi tega to delam, gremo dalje in pa pride v bistvu neka, kak bi rekla, neka prelomnica in v bistvu, oziroma nek res pomemben trenutek v tvojem življenju in ti ne uspeš v bistvu narediti teh sprejemnih izpitov. Meni se je takrat svet porušil iskreno. Tudi takrat sem en teden ležala v dnevni sobi na tleh, in sem pač mogla to nekako sprocesirati tako. Ampak pa se pa človek ostane. Takrat sem potem začela naprej na v bistvu hoditi na ure, pač privat ure violine. Ampak smo imeli pa eno, v bistvu tudi pred drugimi sprejemci mi je umrl stric za rakom, s katerim smo tudi živeli skup. In je bilo pač zelo pereče v svojih 30-ih. Tako da je bila kar taka zelo težka preizkušnja in nisem šla na sprejemne izpite. To je bilo prvič. Pa še dvakrat so bile, prav kot da mi življenje ne bi pustilo, da še enkrat opravim te sprejemne izpite. Se mi zdi, da takrat sem pa res začela razmišljati, ok, a mi mogoče življenje sporoča, da to ni moja pot. In sem se malo bolj usmerila v muzikologijo, ampak čutila pa sem, da moram iti ven. In tako sem rekla, takrat sem se jaz na eni točki sem rekla, ok, to je pa zdaj to, pustim violino doma, grem na poti muzikologije oziroma bom bila, kaj me bo zanesel in grem v Berlin. Zakaj pa to, da si Berlin zbrala? Joj, po čistem naključju. V bistvu me je oče povabil na eno poslovno pot in jaz sem smela še eno prijateljico sabo vzeti, tudi violinistko in mi dve sva tam hodile po tem Berlinu. To je kulturna meka, to je res noro. In pa so šli mi do v Berlinsko filharmonijo na koncert, v bistvu poslušati berlinske filharmonike in jaz sem v tistem trenutku začutila, jaz si
tako močno želim študij v Berlinu, to je noro. Jaz moram biti v tem mestu, yeah. ker me Nemčija iskreno ni blizu. Jaz nisem nemško nikoli govorila, jaz sem špansko govorila, yeah. ampak šla sem pa v Berlin, Berlin noro. Yeah. Ne? In to je to, ko te življenje enostavno pelje. In jaz sem to prav videla in sem šla še gledati, jo, a imamo mogoče Erasmus izmenjavo mi na našem oddelku in je ni bilo. Okay. Pazi to, Nastja, jaz pridem domov iz Berlina, dva dni po tistem se izredno odpre mesto, da se je še Berlin pojavil. To je tisto, ko si nekaj začneš, nekaj si zamisliš Noro. In meni si zato tako vizualiziraš in potem to pride v tvoje življenje. Absolutno. Če to verjameš, jaz to nisem nikoli verjela, ampak tak zdi zadej par let in meni se skozi to dogaja. Pač vedno si nekaj zamislim, potem ful to imel študiram, pa se delaš nekaj v te smeri, ampak pa kar pride. Tak kak? Ja, veš, a ne? Ja, to je Noro, ful. Jaz sicer ful živim po tem zakonu privlačnosti, ful verjamem v to. Ampak ne toliko površinsko, kakor mogoče, veš, nekateri to yeah. predstavijo. Sem kar, bom rekla, študijo naredila o tem. In meni so se taki čudeži dogajali, pol v Berlinu pa sploh. Lej, da ne začnem razlagati, ampak vsakič, ko sem hotla nehati z violino in se reka, jo, meni se to ne da, to je čist pred stresa. Spet sem na stari poti, ne vem, dobim koncert. V prvem mesecu sem pol igrala v Berlinski filharmoniji z enim orkestrom. Lord. Noro. In to prav uno, ker sem si mislila, da itak ni možno. Yeah. Pol me je povabila v tem istem orkestru koncertna mojstrica na prvi pult z njo. Bila sem pa na zadnjem, ker sem se sama tja usedla, sem si mislila, yeah. da ne bom zraven teh akademikov tule svetla jim. In pola, veš, ful yeah. zanimivo. No? Res, ko delaš nekaj prav, jaz verjamem v to, da te celo vesolje podpreno in da te yeah, pošlje na to pot. Super. Ful fajn. Zdaj me pa zanima še, a imaš še glasbenika, ki pa ti je vzor, da se po njem ravnaš, da ti je kot neka inspiracija? Je kdo tak? Ja, v bistvu moram reči, da pač na začetku seveda kot otrok se spomnim, da je bila Vanessa May. In mene ona vedno me je toliko inspirirala. Ampak to je bilo tak, sem bila še premlada, da bi res razmišljala o vzornikih. Pol je pa na eni točki prišel na glasbeno sceno David Garrett, en zelo dober v bistvu klasični violinist, ampak on je tak v bistvu mal fusion delo oziroma tudi zelo velik popa je igral in je bilo ful lepo neko ves med klasiko in v bistvu popularno glasbo je nekako tak lepo približil in tudi dosti je bil uspešen in jaz sem vedno gledala te stvari in sem bila ful inspirirana. Posta seveda tudi na eni točki prišla tu čelos, ona sta tudi krasna, pač zdaj mi je ful žavno, nisem letos uspela na koncert, prav dvakrat sem imela karto in se mi je zgodilo, da sem imela svoje koncerte, ampak sta tudi res naredila nekaj na področju klasične, mislim, sta približala klasična inštrumenta širši publiku. Tako, ja, ja. V tem trenutku se pa najbolj nekako, pa ne bom rekla, veš, kak je, jaz nikoli nočem biti kopija nekoga ja, drugega. Hitro se pa zgodi, da začneš, da ja. začneš, a veš, ponavljati ja, neke ja, stvari ja, od nekoga. Ja. In Lindsay Sterling je pa ena oseba, ki je pač tudi začela z električno violino, ampak združuje še gib. Ona konkretno prav ples. Ona ima koreografije, ja, kostume, svoje skladbe in to je pa nekaj, kar bi si jaz tudi ful želela. Ampak na način Maše, ne na način Lindsay. Ja, na nek svoj stil najdeš tako, v tem. Tako. Torej, greš v bistvu potem v tej smeri zdaj. Tako. Ok, cool, ja. Ful dobro. Se veselimo, no? Ja, tega, tudi da bomo kavo iz tega nastala, drugač pa, evo, dima počasi zaključiti, pa me za na konc zanima, imaš nek življenjski moto, ki te vodi na tvoji poti. Ja, in se mi zdi, da ta moto mi res vsakič znova me inspirira. In sicer nobody is you and that is your power. Oziroma nihče ni ti in to je tvoja moč. In res, ko enkrat to dojameš, da si pač ti edinstven, točen tak, kot si in začneš živeti to svojo avtentičnost. Ne? Je to. Je to to. Je to to. Jo, zelo lepa zaključna misel, jaz bi kar tukaj zaključila in vam vsem želim en lep preostanek dneva, če imate kakšnekoli vprašanja, lahko zapišete spodi, drugače ti si verjetno na voljo, ki je na Instagramu največ. Ja, absolutno. Tudi na Facebooku, Maša Golob. Tako, bomo dodali še linke spodi. To je to, lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau!